Že kar nekaj časa se mi toliko lušta palačink, da sem se končno spravil in jih spekel. Žena jih ima sicer ful rada in baje, da jih čist premalkrat spečem. Tako da ona bo še najbolj vesela tega recepta. Ne vem za vas, ampak moje najljubše palačinke so definitivno gratinirane. In sicer tele so polnene skuto in karameliziranimi hruškami. Najboljš, da gremo kar pripraviti. Moko, sladkor in sol dodamo v skledo in premešamo. Ločeno zmešamo vodo in mleko. Zdaj dodamo pa še 4 jajca in premešamo. Dobro premešamo z metlico. Nekje 3/4 mokrih sestavin prilijemo k suhim. To naredimo zato, da se bo lažje masa zmešala, da ne bo res nobenih grudic. Pol čist na koncu bomo dodali pa še preostanek tega in stopljeno maslo. Maso za palačinke dobro premešamo, tako da bo brez grudic. Nato pripijemo ostanek mokrih sestavin in premešamo. Maslo stopimo. In ga prilijemo k masi. Dobro premešamo. Tole je sicer moja najljubša masa za palačinke, ki jo pripravljam že vrsto let. Palačinke po tem receptu bojo nastale s fino hrustljavim robom in res bojo tanke, pa zelo aromatične so. Zdaj pa tole pustimo stati nekaj pol urce na sobni temperaturi, lahko pa shranimo, tudi čez noč v hladilniku. V hladilniku bo počakalo tudi kakšen dan, če želite maso pripraviti vnaprej. Hruške olupimo in razkoščičimo. Hruške narežemo na drobne kocke, tam na slab centimeter velike kocke, ali pa še manjše. Zdaj imamo hruške narezane in pripravimo karamelo. Kadar kuhamo karamelo, en kratek nasvet, vedno vzamete lonec, ki ima zelo debelo dno. To bo pomagalo k temu, da se bo karamela enakomerno pokaramelizirala. 100 g sladkorja. Sladkor stresemo v posodo in segrevamo toliko časa, da karamelizira. Odstavimo lonec in dodamo maslo. Nato lonec pristavimo nazaj na ogenj in umešamo maslo in karamelo, tako da se povežeta. Dodamo hruške in premešamo. Hruške zdaj kuhamo v karameli približno 10 minut. Na začetku bodo spustile vodo in omaka se bo celoti razredčila. Mi pa hočemo, da se hruške rahlo zmehčajo in pa da se karamelna omaka nazaj malo zgosti. Še malce soli in smo. Hruške sedaj ohladimo.
Vmes, ko se naše hruške počasi kuhajo, lahko pa začnemo pripravljati palačinke. Prva stvar pri palačinkah je izbor ponve. Vzamemo prav tako težjo ponev oziroma ponev z debelejšim dnom in pa fino je, da je non-stick oziroma teflonska ponev, ker tako bomo palačinke pripravili na manj maščobe. Tale moja, ki jo imam zelo rad, ima premera 28 cm. Ponev se grejemo in namastimo. Vanjo vlijemo maso za palačinke in jih spečemo. Jaz jih pečem na srednjem ognju kakšni 2 minuti na vsaki strani. Tole se morate zdaj kar dobro zadržati, da si ne pojeste kakšne te palačinke. Iz te mase bi jih namreč mogli biti približno 12, odvisno kako veliko ponev imate. In tudi 12 jih bomo potrebovali, zato da jih bomo nadevali. Zdaj pa pripravimo nadev iz skute. Dodali bomo karamelizirane hruške, ki smo jih prej ohladili. Malce kisle smetane in to zmešamo in to bo božano. V skledo dodamo skuto. I primešamo kislo smetano. In sladkor. Pretlačimo z žlico. Za nadev uporabimo polnomastno skuto, jaz sem uporabil nepasirano, ker imam raj, če čisto malce teksture notri, lahko pa uporabite tudi pasirano skuto, če vam je tako ljubše. Jaz se bom takole na pol pretlačil. Vmešamo ohlajene karamelizirane hruške. Dodamo limonino lupinico in premešamo. Čas je, da napolnimo palačinke. Na vsako dodamo približno 3 žlice nadeva. Na to stranske robove zavihamo čez nadev in jo zavijemo, podobno kot burrito. Prestavimo jih v namaščen pekač dimenzij 20x30 cm. Tole je zdaj 11. palačinka, jaz se upravičujem, rekel sem, da jih bo 12, eno sem malo preveč na filu. Ena malo bajsika, taka bucka. Tako da jih bom zdaj dal noter 11 palačink. Upam, da jih vam rata 12. Zdaj pa tole polijemo z ligirjem in damo v pečico. Za ligir potrebujemo kislo smetano, vaniljev sladkor in jajci. Vse to dobro premešamo in prelijemo čez palačinke. No, pa smo končno tukaj. Tale jesensko obarvana pojedina gratiniranih palačink, polnjenih skuto in
karameliziranimi kruškami. Oh, kako se to dobro sliši. Gre zdaj v pečico. Pekli bomo na 180, približno pol urce. Palačinke še ukrasimo z mandlji in postrežemo. Dober tek. Že kar nekaj časa sanjam o palačinkah. In to ne kar unih z marmelado, o ne, gratinirane. Hočem.